Zadnji marčevski vikend je Slovenija čistila. Rokave je zavihal in za delo poprejel, kdor je le mogel. Slovenci smo s tem vsaj en dan v letu pokazali, da nam ni mar za to, v kakšnem okolju živimo. Pa vendarle en dan težko nadomesti preostalih 364 oziroma letos 365. Najbrž se vsi strinjate, da bi bilo dobro ekološko naravnano miselnost prenesti v naš vsak dan. A zato potrebujemo še bolj organizirano pobudo, kot je ta, ki je sicer že navdušila svet. O tem, kam se usmerja okoljska politika in zakaj je dobro, da ji posvečamo več pozornosti, smo se pogovarjali z evropsko poslanko Romano Jordan, ki je na tem področju pri svojem delu zelo aktivna. Gospa poslanka, začniva pri odmevni vseslovenski akciji Očistimo Slovenijo, ki se širi na globalno raven. Prvi ste bili pobudnica akcije Očistimo svet. Očitno se je slovenski primer precej dobro prijel, pa tudi v bistvu gre za dober zgled ostalim državam. No, jaz sem zelo vesela, da je ta akcija imela in očitno bo imela tudi v prihodnosti tako velik uspeh in odmev. Si pa sama ne morem lastiti prav nobenih zaslug, kajti pobudniki akcije so povsem druge v Sloveniji in tudi izven Slovenije. Sama pa sem bila pobudnica promocije te akcije v Evropskem parlamentu. Prišli so v parlament organizatorji te akcije, ne samo iz Slovenije, tudi iz drugih držav. Nam jo predstavili in tako se nas je nekaj poslancev usedlo in smo dejali, da bi bilo dobro, da bi o tem delu bili obveščeni tudi naši poslanski kolegi. Pripravili smo pisno izjavo na to temo in pozvali kolege naj akcijo podprejo. No, to se je tudi zgodilo. Dobili smo podpise več kot polovice naših poslanskih kolegov. S tem je bila pisna izjava poslana v vse nacionalne parlamente, vsem vladam v državah članicah in upam, da smo tudi mi na tak način dodali nek kamenček, da bo akcija tudi v drugih državah tako uspešna, kot je bila v Sloveniji in kot bo v Sloveniji tudi v prihodnosti. Kajti ne zatiskajmo si oči, verjetno divja odlagališča še bodo. Upajmo pa, da s tem osveščanjem in z dejavnostjo jih bo čedalje manj. No, gre sicer za enodnevno akcijo, kot ste tudi sami rekli. Je to sicer gre za dobro prakso, pa vendarle ne moremo se z enim dnevom odkupiti za sicer predvsem mogoče okoljsko nezavedno življenje. Kaj menite? Ja, res je, tu gre samo za enodnevno akcijo in namen te akcije ni samo to, kar bodo ljudje tistega dne počeli. Je sicer dober namen in pomemben del tega je, da se Slovenija in nasploh okolje očisti, ampak prav gotovo vsaj enakovrednega pomena pa je osveščanje ljudi. Osveščanje po eni strani, da svet postaja z večanjem števila prebivalcev, z večanjem naših zahtev, če dalje bolj onesnažen in da moramo zato paziti prvič, kaj sploh zavržemo kot odpadek in drugič, kam ga zavržemo, kajti pomembno je, da je teh odpadkov čim manj in da se čim bolj razvijamo v družbo recikliranja. Po drugi strani pa na tak način tudi opozarjamo seveda na to, da okolje prenese le določene obremenitve, potem pa se nam lahko ta naša brezskrbnost seveda vrne in nas obremeni, tudi nas, ne le okolje. Omenili ste osveščanje, kako pa sicer ocenjujete okoljsko politiko Slovenije? Zdi se, da so zdaj vse moči usmerjene v protikrizne ukrepe, da čim prej izidemo iz krize, pa vendarle okoljska politika ostaja nekaj v ozadju. Dejansko je zdaj tako, da so vse sile usmerjene v reševanje in sestavljanje ukrepov, ki so protikrizni tako na gospodarskem kot tudi finančnem področju in mislim, da je tako prav, kajti Slovenija je tu res zaspala in od leta 2008 praktično ni sprejela ukrepov, ki so tako zelo nujno potrebni. Je pa izredno pomembno, da se vendarle zavedamo, da iz krize bomo izšli z oživitvijo gospodarstva in da je tista smer, ki jo tudi Evropa kaže kot prioritetno, prednostno, da je to smer v trajnostni razvoj. In mislim, da država seveda mora oblikovati neko okolje, mora dajati spodbude gospodarstvu in te spodbude morajo iti v smer trajnostnega razvoja. Okoljska politika v Sloveniji je bila
bila po mojem mnenju dosti krat zanemarjena in potisnjena v zadje in meni je žal, da je bilo tako. Zdi se mi, da je pomemben del naše okoljske osveščenosti prišel pravzaprav iz Evrope. Takrat, ko smo se pogajali za naše članstvo v Evropski uniji, smo sprejeli precej zakonodaje, ki je očistila naše okolje. Predvsem se mi zdi, da se to zelo poznalo na rekah, ampak sedaj smo pa del Evropske unije in se moramo zavedati, da tudi v času, ko je Evropa sprejemala te gospodarsko-finančne ukrepe, ni mirovala na okoljskem področju. Tudi tam smo delali in tudi tu bo morala Slovenija bolj zagrabiti. Omenili ste trajnostni razvoj, pa se vam zdi, da se družba dovolj zaveda pomena tega trajnostnega razvoja, da je v bistvu usmeritev k temu v bistvu zagotovitev boljšega jutri za prihodnje generacije? Ja, jaz mislim, da se čedalje bolj družba, ljudje zavedajo, da je v tem prihodnost in da je to pravzaprav tudi en del medgeneracijske solidarnosti. Ker mi smo prejeli od naših prednikov, smo se rodili v svet, ki nam omogoča kakovostno življenje in vse takega moramo zapustiti tudi našim zanamcem. Seveda pa potem pride do problema, ko je stvari treba uresničiti, kajti trajnostne tehnologije so nekoliko dražje, zahtevajo investicije, zahtevajo tudi vlaganja v raziskave, razvoj, v inovacije. In dejansko tu gre za neke vrste transformacijo iz tega stanja, kjer smo zdaj v drugo stanje. In to seveda potrebuje nek zagon, neko motivacijo ljudi, neko energijo in ljudje se moramo skratka prestaviti in velikokrat je to, ta vztrajnost pravzaprav lažja in tu moramo nekaj narediti. Tudi sicer v to, ta spektar spadajo tudi energenti in različni viri. Minulem tednu smo obeleževali svetovni dan voda in v bistvu zdaj se že marca soočamo s sušo, navadno, ko imamo vseh energentov v izobilju, se niti ne zavedamo, kako pomembni so, pa vendarle pomembno je tudi opozarjati na pomen zaščite vodnih virov. Ja, voda je absolutno izredno pomembna. Pomembna je za življenje, mnogo bolj kot sami energenti, pomembna še tudi od hrane. Pravzaprav brez vode človek živi samo nekaj dni. Dalj časa lahko živi brez hrane in brez energije. Tako da je to absolutna dobrina, ki mislim, da bi morali posvečati več pozornosti. Ponavadi se voda omenja v povezavi z nerazvitim svetom, z revščino in dejansko je tako, da v svetu še danes umre več milijonov otrok na leto zaradi tega, ker nima dostopa do neoporečne pitne vode. Ampak voda ni le problem teh revnih predelov sveta, je in če dalje bolj tudi bo problem razvitih držav, kajti te neoporečne vode bo primankovalo tudi zaradi urbanizacije, zaradi sečkanja gozdov, zaradi večanja števila prebivalstva. Znanstveniki napovedujejo, da se bo to zgodilo tudi zaradi podnebnih sprememb in prav v Sloveniji se je pokazalo. Slovenija je med 20 državami, najbolj bogatimi državami v svetu z vodo in vendar se nam je pokazalo, kaj lahko pri nas naredi nekaj mesečna suša. Torej, tega problema se je res treba lotiti bolj sistematično in tudi v Evropi, na evropskem nivoju smo začeli z obravnavo direktive o vodah. Ta direktiva je že stara in zdaj razpravljamo o tem, ali in kako jo je treba obnoviti. Torej smo spet pri podnebnih in okoljskih politikah. Tako je. To so vse teme, ki ljudem izgledajo nekako abstraktne, ampak dlje časa, kot bomo čakali, bolj bomo videli in na lastni koži občutili, kako zelo se dotikajo vsakega od nas. Gospa Romana Jorda, najlepša hvala za ta pogovor. Hvala tudi vam.